Pozdravljeni! Danes so na vrsti vaše pobude ter vprašanja, kjer bomo malce bolj podrobno analizirali, kaj se je zgodilo med Georgeom Russelom in Maxom Verstappenom na zadnji veliki nagradi Španije in seveda zadevo primerjali z podobnim incidentom iz preteklosti. Na moj naslov je prišla izjemno zanimiva pobuda. Namreč mi, navdušenci, smo napeto spremljali dogajanje na veliki nagradi Španije. In nekomu izmed vas se je zdel tisti prvi trk med Georgem Russellom in Maxom Verstappenom nekako podoben drugi kontroverzni situaciji. Verjetno se vsi mi dobro spomnimo, kaj se je zgodilo v sezoni 2019 na veliki nagradi Kanade med Sebastianom Vettelom in Lewisom Hamiltonom. Čeprav se vsi mi dobro zavedamo, da ne gre za dobesedno podobna primera, je dobro razumeti, zakaj so v enem primeru komisarji ugotovili krivdo in dali sankcijo, v drugem pa enostavno nič. In treba je razumeti, da med sezono 2019 in sezono 2025 se je marsikaj spremenilo tudi na področju pravil. Zato ne bom preveč podrobno razlagal raznih pik in vejic, ampak zaradi boljšega razumevanja se bom omejil na tista načela, ki nam pokažejo, zakaj pravzaprav gre. Lahko bi dejali, da edina velika podobnost med obema incidentoma je ta, da je nekdo zapeljal na izletno cono in se nato vrnil na progo. In če se spomnimo primera iz Kanade leta 2019, je bil Sebastian Vettel tisti, ki je spredaj izgubil nadzor nad svojim Ferrarijem, posekal ovinek ter se po dokumentu, ki so ga objavili komisarji, nevarno vrnil na progo in Lewisa Hamiltona iztisnil na rob. Zaradi tega je dobil seveda kazen. A po drugi strani, če pogledamo tisto, kar se je zgodilo na pravkar zaključeni veliki nagradi Španije, je prišlo do izrivanja pred tem, ko je Max Verstappen zapustil progo. Videli smo v samem poročilu, da so ugotovili, kako je bil George Russell dovolj spredaj, da bi mu moral Max Verstappen pustiti dovolj prostora. Ampak zgodilo se je nekaj nepredvidljivega. George Russell je izgubil nadzor nad svojim Mercedesom. Seveda, morda marsikomu izmed nas to ni bilo tako jasno, ampak zavedati se moramo nekega dejstva, da komisarji imajo možnost vpogleda tudi v telemetrijo, kar je nam v večini primerov onemogočeno. Torej, oni so videli podatke, da je Russell res izgubil nadzor in prišlo je do trka, kjer pa pravijo, da niso mogli ugotoviti enega samega krivca. In ukolikor je krivda porazdeljena med oba udeleženca, je seveda dirkaški incident. Tu je treba poudariti nekaj, da krivda mora biti porazdeljena, ampak
še zdaleč ni razdeljena, naprimer na 50 in 50%. Tudi če je bilo več napak, naprimer na strani Maxa Verstappena, že dejstvo, da je George Russell za trenutek izgubil oblast nad svojim vozilom, je dovolj. Seveda prišlo je do izrivanja, Max Verstappen je odšel na izletno cono, se vrnil, ampak ker v principu ni bilo enega krivca, tudi ta manever pravilno ni bil spoznan kot nekaj spornega. Na začetku, če se spomnite leta 2019, smo videli, kako je sam Sebastian Vettel izgubil nadzor nad svojim Ferrarijem. Torej, tu Lewis Hamilton na začetku manevra ni bil prav nič kriv, kajti ni bil niti ob njegovem boku. In drugič, ko se je vrnil na progo, je prav isti Sebastian Vettel sam zaprl pot Lewisu Hamiltonu. Seveda, zato, da mu je preprečil možnost prehitevanja, pa še zdaleč ni bilo športno, ni bilo pošteno, kajti Vettel je izkoristil izletno cono in seveda predtem sam napravil napad. In zadeva, upam, da je sedaj jasna. Čeprav smo videli, seveda na znani veliki nagradi Kanade, kako se je Sebastian Vettel kujal, kako je vzel številko 1 in jo postavil pred svoj bolid, čeprav je bil kriv. Na veliki nagradi Španije smo videli sicer drugačno sliko. Ekipo, ki je zahtevala od Maxa Verstappena naj v navednicah vrne položaj Georgeu Russellu, čeprav, kot smo videli iz poročila, mu tega ni bilo potrebno storiti. Ampak Max Verstappen je napravil butasto kršitev kasneje, ko se je, po mojem, namerno zaletel v že prej citiranega Georgea Russella. Ampak tu je druga zgodba, drugi incident, ki ne spada v to primerjavo. Ampak zakon, nekaj, kar marsikdaj mi, navdušenci, pozabimo. Kazen, ki jo dajejo sami komisarji, mora biti v principu vzgojna. Služiti mora temu, da tisti, ki je storil napako, v prihodnosti je ne bo več. Kazen, ki jo predpišejo komisarji, ne sme nekako popravljati krivice, ki se je nekomu zgodila na progi. Kaj pomaga, če nekdo dobi 10 sekund pribitka, ukolikor je svojega nasprotnika lepo poslal v zid in mu tako uničil dirko. Mislim, da nam je ta primerjava, ta ločnica sedaj malce bolj jasna. Ampak zanimivo je, kako natančni moramo biti pri takšnih primerjavah, da razumemo v bistvu, da gre za dve popolnoma različni stvari. Ampak tudi danes, kar se tiče tega, po mojem mnenju, zanimivega vprašanja, bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.